Čau. Čau. V glavnem. Spet smo nazaj v Kanadi, malo smo leteli, malo smo se z avtom vozili. Aha, samo tu in Maji so skensla let in bosta v Kanadi dva dni dol. In po zakonu je letalska družba itak dolžna pokriti njuno... No, je... Letalska družba nam mora pač povrniti, oziroma nam mora prepeljati nazaj domov in zaradi tega, ker je naslednji let šele čez 2 dni oziroma 3 dni, smo nekako iztržili, da bomo pač nekje bivali zdaj te 3 dni na njihove stroške. In če ti drug plača nočitev, smo rentali en flat spet. Ja, ampak tokrat ni samo 50, ampak je kar 100 kvadratov. 100? Ja, 100 ima, ja. No, in kadar drug plača, se pa še jaz urinam zraven. Trije v fletu za dva, ki jih sprejme 6. Pa bom imel kar velikega prostora jaz. Ali jaz? Se je šlo vsakom naceljiv, ki boš sedel. Ti to pa lušten. Dobrodošli v našo skromno rezidenco. Lele je najljubši gost. Zelo znani pralni stroj. Spravo. I, poglej, kaj imamo mi vse. Zdaj, še WC imamo. Ej, Marija, pokaž. Temu bi Američani rekli, da je to master bedroom. Tako? With walk-in closet. Very, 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 very special. It's a very, very nice closet. Tako imamo tepih. Ja, društen je v but hodat. Ja, tako mehak je kar malo tak. Seveda je tudi... Ti pa ven vidite, ali kva? Ja, ja. Ej, Marija. Dole še pogledaj. Sicer smo samo v 20. nadstropju, na zadnje smo blokiram, 32. Ti, kakšna umetnost je tole po steni. E, majne. Kaj imaš? A tu je še ena kopalnica? To je zasebna kopalnica, a ne? Tole je hrast ali kva? Ne, ne, ne. To je mahagoni. A ja. No, tlele. Kava je tle? Kone, ne znamo tega odpred. Tudi gor. A ja, pa dela. Le, tole je naša skromna kuhna. Seveda v točak, Američani bi rekli granitni pult. Tudi zelo fajn. I... A, nerja večje... A ja, nerja večji gospodinski aparati. Zelo pomembna zadeva. Vse je kromiran, ne? Za te 3 dni smo to nujno radili. Ja, ni pa plinskega štedilnika, tega ne maramo, pa če bi to kupovali, bi bilo definitivno največji problem to, ker je napačne barve vse. Ja, zelo je rumen, ne? Ja, takole, ja, ki pravijo, ki snemaš, moraš vse luči prižgati, da ja, lepo zgleda. Ti res lepo zgleda. No, tole je naša skromna posoba, res. Ne? Za posrat ni, za posrat je WC. Tole je pa skromna bitova, bitova spalnica, brez vhodne omare in brez lastnega sekreta. Ma pa 2 kavča. Vsen vljudno vabljeni, če kdo v Torontu. Ti, meni je všeč, meni je dober. Meni je dober. Ene 50 kvadratov bi lahko še dodali gor dol. Kaj, da bi se sankal noter? Ja, da bi se sankal noter, ampak vse moš lepol plavati, tako da ni take panike. Imamo bazen imamo. Bazen imamo, fitness imamo, saune imamo. Ti zdaj se pa že malo preveč hvala. To je edina stvar, zakaj nam je še stalo. Ok, zdaj smo se mi klele zbrali, a ne, da bomo malo iz Amerike stvari pojedali. A ja, res se bomo zapogazali na njom. Take sladke, vroče čokolade, pa malo suhih presenečenj imamo. To smo ti ta aranžma naredil. To je naš aranžma, tak. Zelo dober, bomo vse probali zdaj. V glavnem, najbolj nas vse srbi tale vroča čokolada, bacon hot chocolate. Pa imamo pa še 2, ki sta take malo bolj dolgočasne. In sicer ena je salted caramel, ta druga je pa candy cane. To bojo po moje dosti normalne. To bojo take navadne, ne? Ampak tudi to je treba probati še kaj pametnega kle. Fajn žvrhlej samo. Ja, ne, imam žebnico, hvala. Jaz bom najprej malo dal, ne? Imamo prav tako, da tekmujemo zdaj. Malo bom dal, pa ste to. Bit že poliva. Ja, če nočem na enkrat vsega. Pa sproč žvrkljamo. Oreo so, peanut butter pa čokolad. Tako. Fajn žvrklej samo. A ti veš, kako se pravilno je Oreo piškote? Usta daš pa daš mir. Primeš ga. Zavrti. Zavrti, poliži. Liži, pa jej. Ne, zapri. Zapri. Pomoči. Ne. Napiči. Pomoči. Tako, zdaj pa boš 3-4 zdaj. Ham. To. Jaz probam zdaj candy cane. Je v bistvu dobra, je sladka, ampak ima okus po mentolu. Zdaj pa dajmo mojo, ki je pa bacon. Von ima po baconu. A ima okus, ki je pisanili. Slana vro. O, po zažganem, pa po teh... Pa se ni slaba.
No, ne bi jo pa pil več, prosim. Pil je za probat, ampak pil jo pa ne bi več. Zem kamer, no, zem kamer. Ja, pa zdaj, ko smo... Zdaj pa dobro. Da vidimo. Jesi. Sladko. Mislim, da je moja še najboljša. Ali pa se ti premalo... To pa salted caramel. Ja. Ja. V glavnem, če povzamemo. Candy cane je taka malo mentolasta, salted caramel je... Sladka. Slana. Rahlo slana, ta bacon pa ne kupujte. Ja. A ja, hrano mi čakamo, drugače. Preparing your order. Uber Eats, to, ko sem jaz delal. Yes, sir, this is your for delivery. No in smo zanč kupili hrano, ki jo jejo prav, ki so jo prav prodajali v nasi na muzeju, ki jo jejo v vesolju. Yeah. Delicious vanilla ice cream sandwich between two chocolate. Glavno made in USA. Ne, to je v bistvu izsušena, ne? To je izsušena. Izsušen sladoled. Ja. To vesoljci jejo. A ja, to je še posebej pakiran. Joj, tole pa prav, mislim, da ne povem, izgleda k 10 let star McDonald'sov burger. Enkrat je očitno bil tekoč. Razlit zgleda. Veš kaj pa jaz naredil? Jaz bi to namočil voda zdaj. Originally developed for the early Apollo mission na minus 40 under weightless conditions in space. Dej probi, če leti. A leti? Dej no, razbil ga boš. Ready to eat. No refrigeration needed. Na, dej to pol. Pol, pol, da zlomimo malo. Jaz imam občutek, da tole. Kakšna stiropor je to? No grizen, jem pa tole to jedel. To je tak natek po moje, da se kar kadi. No, ampak je dobrega okusa. Ni be. Ko se ti slino napoji, je res kaj en sladoled. Ni pa za v Mercatorju kupat. A, zakaj, ker Mercator pa samo dobro hrano prodaja. Ne, tole je tako, no. Hoho. Cvo! Če pa kakšna hrana, suha je pa to. Ja. Na svinali smo pa kada bili 6 let stari. Mhm. Your food is on your way. Aha. Končna ocena? Enka posrane posode. Lajki, šeri, všečki, kaj je še kakšna beseda? Subscribe. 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 To je predvsem zelo pomembno. To smo zdaj malo probali, pa se bo hezal, zdaj pa Maja v štipu spravila. Jaz to na... Ja, Maja ti pospravil, mi da greva pa... Na pohrano. Po futer, ja. To po futer greva. There's only one man you should marry. So, Johnny! Hello. Stitching up our wonders here, they wish you the other good sunny.